Živjo, Ana Marija Mitić, komedijantka. Ja. Prišel sem te vprašati, kakšen telefon uporabljaš? Jaz uporabljam telefon, ki mu rečem ljubkovalno tigrica. Tigrica. Tigrica, dober je, fin je, lep, dela, vedno, ko se hočem slikati, me poslika, vedno, ko hočem koga poklicati, dela, pokliče in ko komu hočem poslati SMS, tudi to dela. Če te smem vprašati, ja. Katere aplikacije predpostavljam seveda, da je to, da gre za pameten telefon in ja, ne prepoznal sem, da iPhone je. Ja, iPhone je. Ker v bistvu ga ne bi imela, če se ne bi svojim bivšim telefonom ful skregala, tako da sem ga dejansko enkrat vrgla ob tla in pa sem vedela, da to je pa to, da konec. No, to je bilo moje vprašanje. Kaj uporabljaš na telefonu? Kjer je aplikacija? Pa te klasične, te vidiš, Instagram imam, Shazam, Twitter, odpiralni časi, to je zelo pomembno, veš. Prava dama mora vedeti, kdaj lahko pride na pedikuro, ne? O, seveda. Viprčka ima, Messenger, drž nek to, pa My Days, super aplikacija, ki mi pove, kdaj ima menstruacijo. In kot vidite, bom zdaj kmalu ovulirala. To je še petka, lekam imam sebe pa lamo, gore, veš, to je cool. Dobar. A velikrat menaš vzadja? Ne, tega imam že ful dolg. Aha. Tako malo ti. Dobar, čakaj, da če lahko pogledam. Kaj pa, igrc pa nač? Ne, kakšne igrce, nimam več časa za igrce. Kakšne igrce? Ja, ne vem, sem mislil, no. Lahko ti pa slike pokažem, imam take fine slikce. Evo, to sem sebe naredila, selfi, to sem iz bleda. Pol imaš še teh selfijev, ful enih z teh stvari, pa te neke, a veš, lej, ful mačke, to je recimo tle, kaj delam zdaj v Beogradu, ne. Ne uporabljaš pa filtrov, vidim, ali pa Instagram? Ne, kakšni filtri, to vse, ne, to pa pozab. Resnično življenje, to, ko se dogaja okoli nas. Kakšni filtri, a super, zdaj me sebe slikala in pol, neki so mi slabi podočnjaki do nas in kaj mi pol si dala filtr? Malo več kontrasta, ne, da se gube zakrije. Pa sam še najboljš, da si dam filtr ta Monaco, čez. Kjer bo pa tvoj naslednji telefon? Recimo, katerega ne, si želiš? Ne, to je pa grozno vprašanje. Kako me lahko sploh je tatka vprašaš? To je moj ljubček, moj spremljevalec, moj realni partner, če kar nekaj časa. In tako mi je prirastel v srcu, da ga ne dam. Ko da tudi pol, ko bo riknu, pa sploh nam imela telefona. Nikoli več? Ne, nikoli več, ever. Mislim, pol pa najte me. Hvala lepa. Srečno. Tudi ga.